Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Dobar dan. Živjo. Jaz bom, daj danes. Danes bom naredil ene dejstva, sem jih najdel, ki bi rekel, da niso resnična, ampak so. Ok. Boš videl, kaj Mandela je efekt, s tem. Mogoče? Ne. Čist ne. Druge? Čist taka pravorni dejstva. Ok. Veš, tist, mogoče kakšna stvar, že veš, zvok dinozaurov v Jurassic Parku. Ja. Kaj je to? Odkot so dobili oni ta zvok? Ja, en je tako... Ne. To je zvok seksa med želvami. tako se oglašajo. Ne toliko na glas bi rekel, ampak tako, ja. Ta je. Ok. To je ena zadeva. Ko? Ja. Ena stvar, ki me je presenetla, pa sem se vprašal, a sem se kaj pri biologiji naučil, ali se nisem. Ja. Mi imamo, človek ima 7 vratnih vretenc. Ok. Koliko jih ima žirafa? Zdaj je zikar tudi 7, ker je neka glupa. Je, 7. Vsi sesalci imamo 7 vratnih vretenc. Vsi. To je nekaj, kar sem tako, a res, a se ne bi to zapomnil, če bi slišal kdaj. Ja. Tako da, ja. Nisem vedel za človeka, tako da jaz sem sklepil, ker si tako načel stavl, da je najbrž... Sem ciljel na to. Ja. Ok, taj, dobra, da je bil prej človek na luni, kolikor smo pa na prtlago koleščica dali. si mislil, da niko. Kva? A pa, da smo odžigalnik, da smo prej izumeli od odžigalc. Kva? Ja, 2 leti, 1824 je bil Firecajk, 26 so pa vžigalce. Ja, kako so pa prej zakurili? Na, pač, na drugačen način. Kam, ne? Ja, iz kremenov, ampak... Ja. Ja, pač se fire je isto. Ja. Pa tudi tako. No, morski psi so eno od praživali, ne? Ja. Oni so toliko stari, da so bili na zemlji še prednje Saturn dobil ringe. Kva? Ja. A so najstarejše živali, ali? Ne, najstarejši. Kakšni krokodili, po moje, ali pa kakšni te. Veš, to bomo se klele pozanimali. Aha, ok, ok. Bo producent izpisal. Aha, ok. Je pa, so pa bili 450 milijonov let so že na zemlji. Saturn je pa tam 200 milijonov let nazaj dobil. Tako da je. Oni so bili že toliko cajta, so tam, kakor ima Saturn v bistvu. Oni so v bistvu videli še Saturn, ki je bil še brez obroča. Mislim, če bi imeli daljnogled, pa če bi poznal ata, bi rekel, ja, ker sem bil jaz mlad, še se torej ni imel ringa. Ja, ni imel, imamo pa mi z bananom 41% enacega DNK. Z bananom? Z bananom. A koliko pa primer z jabolkom? To ne vem, ampak tudi bi rekel nekaj. Mislim, aj banana ful najbolj podobna? Mislim, banana, da ima največ. Aha. Vsi ostali, agrumi imajo pa tako malo manj, ampak še zmer smo, pač už si v žlaht. Ja. Ena, mogoče malo bolj aktualna. Med drugo vojno je Rusija, ki je bila ena od zaveznic, se jo predstavljamo vsi kot močno vojsko, tako naprej. Ampak zelo malo je pa znam dejstvo, da je njihova vojska v bistvu imela več ali manj, nekih 80% opreme je bilo ameriške proizvodne. Obleke so bile ameriške, iz džipi so se Rusi okrog vozili. Amerika je dala Rusiji v današnjem pogledu nekih 220 milijard je medal, ne? Naprimer, danes za Ukrajino so dali nekih 70 milijard. Aha. Tako da je. Tako, no, samo tako. So bili takrat bolj... Ja, znači ni, tudi Rusi so imeli nekaj od tega. Ja, ja. Veliko več. No, ki si bil mejhen, so zdih rekli, da ne smeš semen od jabolka pojesti, ne? Ja. No, v bistvu, to je res. Ki ima strup cianid, ampak to v takih zelo mejhnih količinah, bi mogel nekih 150 semen pešk pojesti za to, da bi nekaj bilo. Ja. Ok. To sicer ne vem, a je res, da je Steve Jobs, ki je Apple naredil, da je zato tudi ime Apple bil dal, ker je on je prej delal v Atariju. Ja. To je tudi računalniška firma in je hotel narediti firmo,
ki bi človek, ki bi šel v imenik gledati, da bi bila pred Atarijem, in ne Apple, ki bi, ne vem, ki bi iskal, ne vem, računalniško opremo, ali pa kaj, da bi takoj njih najdel pred. Ja, ja, če greš po abecedi. Po abecedi, tako da je. Ja. Ok. Ena zgodovinska spet. 1866 med avstrijsko-prusko vojno je Liechtenstein poslal 80 vojakov, vrnil so se pa z 81. Ker je en Avstrijc se jim je pridružil. Tako da je moja edina vojska, ki je več pripeljala ljudi nazaj, kar bi jih je pa šlo. Zakaj se je pridružil Avstrijc? Ne vem, tako mu je bilo očitno fajn. A pa so bi kot prijazni. Ne vem točno. Okay. Pa Liechtenstein. Ena taka, ki sicer lahko malo zavede, da je več dreves na Zemlji, kakor je pa zvest v galaksiji naši. No. Ka? Da je zvest v naših galaksijih, tam je nekih 500 milijard. Ja? Na Zemlji ne bi bilo pa nekaj 3 biliona dreves. Ojoj. Tako da je, ampak to še ni, jaz bi šel na ene pet. Ja. Ampak še zmeri tak zanimiv. Zanimiv. Drugače sem jaz lih, da je v bistvu diamant je bolj pogost v vesolju, kot kar les. Tako da je v bistvu ja, les. No, ja, bi rekel, ja. Tako da je les v bistvu zlo, bolj... Predstavljaš, da bi ne zemljani prišli, zato da bi nam les pobrali. No sej, kakor mi, ki prišli, ne vem, zlato nekam pobirati, ja. Ko ga imeli ful. Ja. Ja. No. Ok. Taj, dobra, te bom vprašal, kje je... Lahko te malo zavedem. Se pravi, kje je največja puščava? Sahara? Ne, ni. To pa vem v Rusiji. A ni? Ne, si pa prav razmišljal na edini celini, ker ni ljudi. A ja, na Antarktiki. Ja, ja. A ja, sam ja, res. Največja v bistvu puščava, pušča. Ja, ja, tam, ja. Čeprav ja. Je, pač ni peska. Ja, ja, ne, v Rusiji ni. Ja. V Rusiji je tam gor, kao, vem, da sem, enkrat sem bral, da je tam tudi puščava, čeprav je. Verjetno pač... večja od Sahari, ga če ti. Kitacka. Ne, ni, ne vem, če je res večja. Mogoče, ne vem. Ja. Vsake dve minuti več slik naredimo, kakor so jih v 19. stoletju. To jaz kar oziroma tu 20 mu. Ne vem. V 20 mu. Ne veš to. Mislim, ne dve minute, ampak... Minuti. Dve minuti. Ne bi... Ampak jih je bilo zelo... Zelo malo jih je bilo slik narejenih od 1900 do 2000 proti 2000 do zdaj. Definitivno jih je zdaj od 2000 do 22 več, kakor jih je bilo v stotih letih. Ja. No, ampak ne vem pa številke. Ja. Ena huda. Kje bi rekel, da je največja populacija kamel na svetu? Največja populacija kamel? Ja. Kje? Jah, jaz bi rekel, ne vem, Egiptu. Ne. Mislim, pač nek tle. V Avstraliji. V Avstraliji? Ja, tam jih je največ. Ok. Čeprav niso iz Avstralije prišli, ampak tam jih je pač najbolj sestavljeno. Dobar, si tam je tudi veliko nača, ne? Ja, sej, mislim... paš, ampak pomešljaš... Na kamelo ne bi na Avstralijo. Ja, prej na kanguru, ja pa na koalo. Ok. Ja. Po moje, da je en od razlogov, za kaj mailov več ne uporabljamo, tudi ta, da sta zdaj dva od treh mailov sam spam. Aha. Zdaj jih še uporabljaš, ampak ne za kaj tako. Ja, zmer manj, ja. Je res. In pa še tata zadnja, kar sem si mogel pogledati, če je res. Birthday paradox, se reče. Okay. Če je v eni sobi 23 ljudi, je 50% šanse, da ima ta dva na isti dan rojstni dan. No, če imamo pa naprej, če pa 75 ljudi... Ne, čak, koliko se... 30? 23. 23. Če pa 75 ljudi v sobi, je pa 99% šanse, da ima ta dva na isti dan rojstni dan. Je, pač, lahko si pogledaš, birthday paradox se reče. Ful zanimiva zadeva. Noro. Ja. Ja, dele nas je bilo, ima kdo na isti dan rojsten dan, ko smo imeli žurka v soboto. Sej, 50% je takrat. Aha. Šansa. Ja, no sej, tam, ne vem, če je bil, kaže. Če je bil, ti pa špela? No sej. Ja. Bilo. Ja, zanimiv. Ja. Zanimiv, ne bi rekel, da je to velika šansa, ampak. Je. Ja. No. Cool. To je to.
Ja, kul. Cool. To je to. Zanimivi drugač fakti, ne bi rekel. Da se vprašaš, ja. Ja. Aj, to res, ampak ja. So. Cool. To je to, ne? To je to. Ok, hvala za ogled. Lep petek, pa se vidimo. Se gledamo. Aj, čau.